Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Naši Facebook live pogovori se nadaljujejo, gre za projekt Teniško aktivni in danes je z nami prav poseben teniški igralec, mladi up slovenskega tenisa, Bor Artnag. Bor, lep pozdrav. Pozdravljen tudi vi. Kam vas torej pozdravljamo? V Milano, če se ne motim, kjer poteka Grand A turnir. To je torej eden izmed največjih turnirjev v mladinski konkurenci, kaj ne? Ja, tako kot si rekel, ta teden nastopam v Milano, kjer poteka Greta. To je turnir najvišjega ranga, če ne štejemo vse štiri Grand Slamov. Ja, zdaj si star 17 let, ne? Zdaj si ves čas v stiku z najboljšimi v mladinski konkurenci. Kako si se znašel v tej konkurenci? Ja, se mi zdi, da kar v redu. Kljub temu, da imam še to leto in še naslednje leto, sem uvrščen kar visoko. To pomeni, trenutno sem v top 50 na ITF lestvici, v svoji generaciji sem kot top 15, top 13. Tako da ja, nabiram še izkušnje. Se mi zdi, da zdaj igram v redu. In ja, upam, da se čim bolj odrežem na tem turnirju. Ja, na tem turnirju, kasneje pa še nekaj pomembnih turnirjev, prej si omenil tudi turnirje za Grand Slam. Kako je morda z nastopom na odprtem prvenstvu ZDA, torej na zadnjem turnirju velike četverice letos? Ja, to je siguran eden mojih ciljev letošnjih, da se uvrstim v glavni turnir. Trenutno sem lih na meji, tako da upam, da z tem rezultatom ta teden, če kaj nadima in pa še naslednje tedna imam evropsko posamično prvenstvo v Klostersu, da si zagotovim mesto v glavnem turnirju. Če želim iti, sem v kvalifikacijah sigurno uvrščen, sigurno v vlogi nosilca. In pa ja. Omenil si torej tudi evropsko prvenstvo. Tam boš nastopal skupaj s Sebastianom Dominkom, sta velika prijatelja, z njim smo že opravili pogovor. Takrat, ko je zmagal v Rusi, kakšen je ta vajen odnos morda? Ja, siguren, s Sebastianom se poznamo že zelo dolgo. Se mi zdi, da smo prvič igrali na turnirju do 10 let, da smo stala 9 let. Jaz zdaj je tam 10, tako da vse od takrat sva že velika rivala, izven igrišča prijatelja. Bila smo tudi v Rusiji skupaj, kjer je zmagal. Ja, tudi tukaj na tem turnirju sva, oba dva v glavnem turnirju. In pa ja, drug teden odpotujemo. Se pravi, v bistvu že ta teden v soboto in nedeljo gremo, še mi dva in dve punce in trener. Ja, zaigrala bomo dvojice skupaj in upamo na čim boljši rezultat. Ja, takrat je govoril, kako sta velika prijatelja in koliko časa je potreboval, da te je prvič premagal, mislim, da pri 14 ali 15, ne spomnim se, morda se ti bolje spomniš, na začetku si bolj ali manj ti zmagoval, kaj ne? Ja, tako je. Na začetku se mi zdi, da do 10 pa do 11 sem kar jaz vknjižil ene 2-3 zmage, potem do 14 se mi zdi, da spet on 2 ali 3, zadnje tri zmage res pred njegovo poškodbo. Se mi zdi, da nazadnje smo igrali na Mastersu do 16 let, kjer sem ga dobil. In ja, zadnje tri tekme sem dobil, se pa veselim naslednje. Ja, marsikaj je leto zate prvič, ne? Prejšnji teden si prvič nastopil tudi na Futures turnirju. Kakšna je bila ta izkušnja, ko si igral tudi 7-8 let starejšimi igralci? Ja, to je bila sigurno vrhunska izkušnja zame, ker bi rekel zelo drugačen tenis od tega, kar imamo tukaj na mladincih. Veliko bolj agresivna igra, boljši servisi, vse na višjem nivoju od mladincev, pa ja, prvo kolo sem zelo dobro odigral, drugo kolo izgubil 7-5, tretji set, imel malo smole, lahko bi se tekma tudi drugače obrnila, bi zmagal, ampak žal se ni. Moj nasprotnik s tem, kar sem izgubil, je danes izgubil v finalah, tako da je to dober pokazatelj, da sem bil blizu, da lahko konkuriram tudi tem fantom. In pa ja, igralci so starejši, izkušenejši, mene še to vse čaka in upam, da se bom tudi tam čim bolj odrezal. Ja, na čem v zadnjem obdobju morda največ delaš? Kaj je tisto, kar moraš še popraviti? Ja, sem šel v
še kar rastem, tako da sem zelo suh, tako da treba bo dobiti malo na moči. V smislu igre pa seveda delamo s trenerjem Bedenetom, da sem čim bolj agresiven, da jaz odločam o točki, kaj se bo zgodilo. Čim boljši servis, sem visok, moram izkoristiti svojo višino. Ja. Koliko si visok zdaj? 1,90 m. Potem sem je že zdavnaj prerasel. Omenil se torej trenerja Bedeneta. Kdo vse skrbi zate? Kako je zdaj iz te? Imaš vse to, kar si želel? Je vse na vrhunskem nivoju? Ja, moj tenični trener je Andraž Bedene. Delamo že od, mi zdi, septembra, oktobra lanskega leta. Sem zelo zadovoljen z njim. Moj kondicijski trener je pa Anže Kunaver. Sport center Bajkuna. Tam naredimo dobro delo. Sem tudi iz kondicijskega smisla zelo zadovoljen z njim. Ja, to je moja ekipa. In pa seveda še oče, starši, ko me podpirajo. Pa. Ja, ravno to snedel si mi z jezika. Ne smeva pa pozabiti očeta. Ne? Tudi ja. V Milanu sta skupaj, če se ne motim. Ne? Ja, to še tako. Kako je z očetom? Kakšen je morda vajen odnos? Vemo, teniški starši, pa potem veliko krat se govori o tem, kako pa on spremlja tvoje tekme, ko ti igraš, te pusti na miru? Ja, s njim smo zelo v redu, pač najboljša prijatelja. Pa ja, če mi ne gre v tekmi, bo tudi on malo živčen, kar ga povsem razumem. Da bi me, ko bi rekel, coachov, popravljal v strani tenisa, to se ne bo zgodil, zato ker ve, da vem jaz več o tenisa, ko on, bo me pa sigurno iz kakih organizacijskih stvari, naprimer, ne vem, PZS, PZ to, zato bo pa vse poskrbil in ja, sem zelo zadovoljen, da je lahko z mano. Pa morda še zadnje vprašanje, verjamem, da si spremljal, kaj Wimbledon, če se dobro spomnim, si Milani dejal, da je Djokovic tvoj vzornik, je to res, sem že pozabil, ali sem si dobro zapomnil? Dobro. Nole ostaja moj idol, že od prvega dne in sigurno do zadnjega. Zdi se mi, da je najboljši, kar kaže tudi statistike, podaril že vse rekorde, zdaj bo še se upravičujem, sem ne navijačem Noleta, ampak tako je, najboljši je in ja. Ja, sam sem se zdaj kar malce takole popraskal po glavi, sam sem bolj na strani Federerja, vendar pa se ne bova takole kregala preko Zuma, morda kdaj, ko se bova videla v živo. Pa zakaj misliš, da je najboljši? Zdi se, da je tudi proti Berrettiniju bil v tistih ključnih točkah najboljši pa v polfinalu. Kaj je tisto, kar je pri njemu tudi tebi všeč, da tako izstopa? Ja, kakor pride situacija, da sta oba igralca pod pritiskom, je to 5 razredov višji, boljši od vseh. Vidimo, ne, kondicijsko boljši od vseh smo videli, ko je bilo proti Rafiju na Roland Garroju. Že Nadala je na koncu malo matral, Nole deloval svež. Ja, spoh mentaliteta, ta prava, kondicijsko, itak najboljši pa igra, pa lahko igra čisto vse vrste igre in bo prevladoval. Hvala lepa, Bor, res si izbral pravega vzornika in zgleduj se torej v nadaljevanju svoje kariere po njemu. Ja, hvala.